Hvala Jezus i Marija, spoštovane gledalke, cijeli gledalci. Prav lepo pozdravljeni iz opet v naši domači oddaji Podpoti. Tokrat smo na obisku v župniji Selnica in želim vam dober in prijeten sprejem oddaje. Prav tako pozdravljam gospoda župnika Vinkovata v naši domači oddaji Podpoti. Dobrodošli in lepo pozdravljeni. Pozdrav tudi vsem gledalcem oddaje Podpoti iz Selniške župnije svetega Nikolaja. Vodaj Podpoti, lepo pozdravljam Oskarja Zorana Zelič. On nam bo predstavil zgodovino župnije in povedal marsikaj zanimivega. Lepo pozdravljeni. Župnija Sevnica leži v celjski škofiji, oziroma v mariborski metropoliji. Župnija meji na pet sosednjih župnij, to so Brestanica, Zabukovje, Razbor ter župniji Poštajn in Studenec, ki ležita onstran Save v novomeški škofiji. Župnija Sevnica je nastala nekje v 14. stoletju kot najprej vikarijatna župnija, pražupnije Videm ob Savi, potem pa se je v drugi polovici 14. stoletja osamosvojila v samostojno župnijo. Krščanstvo sodi na območju župnije Sevnica že v 5. in 6. stoletje našega štetja. V tem času je severovzhodno od Sevnice v odmaknjeni dolini na Kopastem griču nad današnjo vasjo Vranje stala poznoantična oziroma zgodnja krščanska naselbina imenovana Ajdovski gradec. Arheologi so našli na območju te naselbine kar dve zgodnji krščanski cerkvi, zgornjo z apsido in pa spodnjo, ki je imela poleg tudi krstilnico. Naselbino so obdajale stanovanjske gospodarske stavbe z vodnim zbiralnikom in pa naselbino je obdajalo obzidje z obrambnimi stolpi. Domneva se, da je v tej naselbini bilo tudi občasno bivališče škofa, kajti to območje je v rimskem času sodilo pod rimsko provinco Norik, ki je imela sedež v današnjem Celju, kjer je bila tudi tedanja škofija. Župnija Sevnica je po številu cerkva ne le največja v celjski škofiji, temveč tudi v vsej mariborski metropoliji. Ima namreč 14 cerkva, farno cerkev svetega Nikolaja, ter 13 podružničnih. Cerkev svetega Florijana tukaj v Trgu, potem svete Matere Božje in svete Ane v Šmarju, svetega Roka nad Sevnico, svetega Martina v Lamprčah, svetega Lovrenca na Žabiku, sveto Marjeto na Peču, svetega Urha na Gornjem Brezovem, svetega Janeza na Dolnjem Brezovem, svetega Benedikta na Žigarskem vrhu, svetega Štefana v Ranju, svete Neže v Zagracu, in pa cerkev svete Marije v Nebozete na Grački gori.
Izmed njih velja posebej omeniti dve romarski cerkvi, to sta Sveti Rok nad Sevnico in pa Marija Vnebovzeta na Grački gori. Procesije pri Svetem Roku so bile nekaj zelo številčne, sedaj je pa to bogato romarsko dogajanje prekinilo sedaj Jožefinske reforme, kljub temu pa se je kasneje to božje potništvo obnovilo in Sveti Rok velja še danes za zelo, v času velikega šmarna nam romajo številni verniki, ne le tudi sevniške, ampak tudi okoliških župni, ker je na veliki šmaren pred cerkvijo, ker je zunanja kapela, veliko slavje z daritva svete maše. Naslednji dan, na sam dan Svetega Roka, priprošnika proti kužnim in drugim boleznim, pa kot se zvrsti tekom dopoldneva pet svetih maš. Župninska cerkev svetega Nikolaja v Sevnici se nahaja v starem mestnem jedru. Sedanja cerkev je že najmanj tretja na tem mestu, kdaj je nastala prva, ni znano, v pisnih virih pa se prvič omenja že leta 1417. Kasneje so pozidali v času gotike novo cerkev, ki pa je v zadnjem požaru, ki je pred 150 leti prizadel Sevnico, pogorela. Tedaj so se župljani odločili za zidavo nove, velike cerkve, ki so jo zgradili v letih 1861-62. Gre za troladijsko neoromansko baziliko s prečno ladjo, ki pa je bila potem šele v začetku 20. stoletja poslikana in dobila barvne vitraže. V začetku 20. stoletja je bila v Sevnici ustanovljena olepševalna družba z namenom, da se ozaljša, okrasi župninsko cerkev. V letu 1909 je bila tako cerkev poslikana s freskami, ki jih je poslikal furlanski slikar Oswald Berti. Istega leta pa je cerkev tudi dobila slikana okna, vitraže, ki jih je izdelalo podjetje Neuhaizer iz Innsbrucka. Najlepši vitraž, ki se nahaja levo od velikega oltarja v prezbiterju, je daroval mariborski škof dr. Mihael Napotnik, ki je bil v drugi polovici 19. stoletja nekaj mesecev tudi kaplan tukaj v Sevnici. Od opreme iz nekdanje farne cerkve se je ohranilo zelo malo. Tukaj velja izpostaviti le nagrobnik, ki se je nekdaj nahajal v kripti nekdanje farne cerkve in je bil postavljen v spomin na kraljskega oskrbnika Sevniškega gradu, Oswalda Gerjacherja, ki je bil v 16. stoletju in je danes vzidan levo pod pevskim korom. Župninska cerkev krasi pet oltarjev, veliki posvečen svetemu Nikolaju, prednja stranska posvečena svetemu križu in pa rožnovenski Mariji, ter stranska v severni in južni ladji posvečena Lurški Mariji in pa srcu Jezusovemu. Na pevskem koru stojijo predvsem mogočne orgle, ki jih je izdelal mariborski orglarski mojster Leonard Ebner. Konec 19. stoletja pa sta jih predelala brata Zupan iz Kamne Gorice. Imajo 24 registrov in še danes služijo svojemu namenu. V župniji obstaja zelo dober župninski pevski zbor, ki vsako nedeljo in pa ob vsakišnji priložnosti in pa slovesnostih obogatijo mašno. Med podružničnimi cerkvami sodijo svoje kulturno-zgodovinski vrednosti, ki bi veljalo izpostaviti štiri cerkve. To je podružnična cerkev svetega Florijana, tu v starem mestnem jedru, cerkev svetega Roka na Sevnico, cerkev svetega Lovrenca na Žabiku in pa cerkev Marije Vnebovzete na Grački gori. Cerkev svetega Florijana se ponaša z primerom nadaljevanja romanske stavbne tradicije že v poznogotski dobi. Ima namreč
še njen prezbiterij je še štiri oglat, pravokotne tloriste površine in je eden zadnjih zvenov, se pravi, ki kaže še na to tradicijo romanskega stavbarstva že v gotski dobi. Poleg tega se je prezbiterij cerkve poslikan z gotskimi freskami iz 16. stoletja, ki so bile pred nedavnim restaurirane. Poleg tega pa tudi zunanjščino cerkve krasi gotska freska svetega Krištofa. Cerkev Marije Vnebovzete na Grajski gori je posebna po tem, da jo krasijo številne svete podobe, ki so jo sem prinesli romarji v zahvalo. In te prikazuje, kako priljubljena in češčena je bila in še vedno ta cerkvica med okoličani in pa prebivalci Sevniške ter bližnje sosednje Brestaniške župnije. Poleg tega pa je tudi v prezbiteriju se nahajajo pod beležem freske, ki jih datirajo konzervatorji v 16. stoletja. Cerkev svetega Roka nad Sevnico se lahko pohvali z oljnima slikama delo znanega baročnega slikarja Valentina Menzingerja. Stojita v stranskih oltarjih, ena prikazuje svetega Roka in svetega Valentina, druga pa svetega Kozma in Damjana, ki sta zavetnika zdravnikov in lekarnarjev. Cerkev svetega Lovrenca na Žabiku je pomembna po kapeli svetega Frančiška Ksaverija, namreč bila je postavljena po zaobljubi. Leta 1778 je zgornji Sevniški grad bil zaradi udare strele v nevarnosti in tedanji grof oziroma grofica se je zaobljubila k pomoči svetemu Frančišku Ksaveriju, ukoliko je bo grad obvarovan, da ga bo častila in mu postavila kapelo. Ker se požar ni razširil na grad, je grofica svojo zaobljubo izpolnila in pri tej cerkvi postavila kapelo, posvečeno svetemu Frančišku Ksaveriju. To kapelo odlikuje bogat baročni oltar s kipom umirjočega svetega Frančiška. Kapela, se pravi na freskah, na oboku kapele pa so freske, ki prikazujejo prizore in življenje jezuitskega misionarja svetega Frančiška Ksaverija. Poleg pa je tudi prizor, ki prikazuje Sevnico z gradom in pa ta dogodek, ko je bil grad v nevarnosti na pogorju. O cerkvah v župniji, znamenih in sploh samih župniji govori tudi knjiga z naslovom Župnija svetega Nikolaja v Sevnici. In nakolikor si želite kaj več izvedeti, pa jo priporočam, da jo vzamete v roke. Zahvaljujem se vam za pogovor in vam na vaši življenjski poti želim vse dobro. Hvala lepa. Thank you.
Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še vedno ste v naši domači oddaji Pot poti. Morda bi bilo potrebno omeniti, da v tej župniji Sevnica je tudi duhovno deloval mariborski pomožni škof Peter Štumf. Vam, spoštovane gledalke, gledalci, pa želim, da veliko dajete. Bodite ljubezen, to se pravi, na eni strani živite ljubezen in bodite ljubezen. Več boste davali, več boste prejemali. Kakšen je utrip vaše župnije v Sevnici? Kdo je vaš zavetnik, čeprav ste že nekaj o tem dejali? Ja, sevniška župnija šteje približno 7000 ljudi. Od tega nekako računamo, da je vernikov okrog 6000. Nedeljnikov se zbira v nedeljskih mašah od 900 do 1100. Je kar živa župnija. V njej deluje poleg župnijskega sveta še druge skupine, to so molitvene skupine, zakonske skupine. Predvsem pa je dejaven mešani pevski zbor, otroški pevski zbor, ki se mu je v zadnje čase pridružil še neki otroški ali pa mladinski ansambl, ki spremljajo petje pri sveti maši ob 10. Kdo pa zavetnik vaše župnije? Naše župnije, zavetnik naše župnije je sveti Nikolaj. O tem vam bom mogoče spregovoril še dalje, ki bo predstavil samo zgodovino župnije. Mogoče samo da to omenim, zakaj je sveti Nikolaj. Tukaj je reka Sava, ob kateri je bila plovna pot od Ljubljane do Beograda in še naprej. In tukaj so se brodari, čovnari radi ustavljali, se priporočili svojemu zavetniku, svetemu Nikolaju, po priprošnjo za blagoslov in za varno plovbo po reki Savi. V župniji je zelo aktivna tudi mladinska skupina ali pa mladi. Tukaj v tej župniji že od leta 66 delujemo Salezijanci in potrebno veste, so Salezijanci nekako zelo povezani z mladino in veliko poudarka dajo na vzgojo mladih ali pa bolj rečeno se trudimo, da bi mladim približali cerkev, približali Kristusa. Ta namen so že pred 10 leti ustanovili tukaj Salezijanski mladinski center, pa tudi prej je bilo veliko dela, veliko poudarka na mladih, na otrokih. Ta mladinski center ima nalogo predvsem nekako mlade, da se zbirajo na župnijskem dvorišču, da so tam nekako doma, da se tam igrajo, da se tam družijo. Predvsem je med šolskim letom, veručnim letom, se tam zbirajo verukari, predvsem ko pridejo k veruku, tako čakajo na veruk ali pa ko čajo veruk in pridejo starši iskat, da niso na cesti, ampak da se tam igrajo, da so tam veseli, da se tam družijo, se pogovarjajo. V ta namen imamo tudi organizirano dežurstvo in tudi sami katehisti. Skušamo biti čim več z njimi, čim več nekako biti zraven teh otrok, ko se na igrišču igrajo. Potem po poznih popoldanskih urah pa se tam zbirajo tudi mladi, ob igrah, ob pogovorih, ob raznih srečanjih. Tako da skušamo nekako po domovskem zgledu župnijsko dvorišče pripraviti za mlade, da se bi tam srečevali in tam nekako srečevali Kristusa in dobroto in ljubezen. Potem zraven ta mladinski center ima še razne tematske večere, gost meseca. Potem ob soboto organizirajo mladi razne delavnice, naj bo to izdelovanje adventnih vencov, venčkov, božičnih, priknočnih, voščilnic, drugih raznih ročnih spretnosti, ki v glavnem vodijo, organizirajo mladi. Potem so tukaj še med počitnicami zelo aktivni, ko skušajo organizirati mlade, da bi med počitnicami nekako ne bili sami, ampak se bi družili na župnijskem dvorišču. Torej je predvsem lepo organizirano počitniško varstvo za otroke, ko starši grejo v službo, otroke pripeljajo v župnišče, tukaj so mladi, ki za njih skrbijo, se z njimi igrajo, z njimi preživijo cel dan. Potem je še organizirano počitnice v Ankaranu na morju, potem je še izlet za animatorje, potem tudi izlet v planine. No, tukaj ne pozabim še omeniti oratorij, 14-dnevni oratorij, ko se okrog od 800 otrok vsak dan zbira na župnijskem dvorišču, ob igri, veselju, plesu, zabavi, se oratorij poznate, ko se nekako tukaj skušajo tudi tukaj srečati s Kristusom in pa župnijo samo.
Tako da ima SMC nekako nalogo ali pa vlogo približati mlade cerkvi, približati mlade župniji, predvsem pa jim nekako dati ali pa izgojiti, da bi mladi začutili, da je župnija njihova, da so oni odgovorni za župnijo, ne pa da so odgovorni drugi, da morajo tudi sami skrbeti za župnijo in nekako z župnijo tudi sami živeti. Kdo pa je bil Don Bosco? Ko smo že menili tukaj v Osebnici od leta 66, živimo, delamo Salezijanci, to smo Don Boscovi sinovi. Don Bosco, sveti Janez Bosco je naš ustanovnik. To je Don Bosco. Don Bosco je bil rojen v Italiji 1815. leta. Ko je postal, začutil to želje, da je postal duhovnik, je tudi zaobeden začutil, da bo njegovo delo ne na župniji, ampak da bo delal z mladimi. Videl je potrebo, da takrat času mladi potrebuje nekoga, ki jih bo vzgajal, vodil. Videl je veliko mladih, ki so nekako zapuščeni, prepuščeni ulici, prepuščeni slabim navadam in je po zgledu svetega Frančiška Saleškega ali pod duhovnim vodstvom se nekako odločil, da bo svoje življenje posvetil mladih. Vse poznamo njegovo geslo, da je mi duše druga v zemlji. S tem je hotel pokazati, da bo njegova glavna skrb za duše, predvsem za mlade. Za njih organiziral oratorije, razne delavnice, šole, mlade fante, je nekako pobiral ali pa zbiral iz cest, jih nekako trgal proč od slabe družbe in jih v svojih oratorijih, v svojih domovih vzgajal, učil, da so postopili na pravo pot življenja. Tako je tudi Don Bosco, ne skrbel samo za fante, ampak tudi za dekleta, Marija Mazzarello, svetnica, je tudi po njegovem zgledu, pod njegovim duhovnim vodstvom, ustanovila svojo družbo hčera Marija Pomočnice, ki so imele nalogo in tudi danes imajo nalogo, da skrbijo v glavnem za vzgojo deklet. Zato je prav, da se nekako tudi pri tej oddaji spomnimo svetega Janez Boska, Dominike Mazzarello, se spomnimo njihovega dela za mlade in skušamo tudi mi, Salezijanci, hčere Pomočnice po njunem zgledu danes nekako vzgajati ali pa danes tudi v teh časih voditi mlade k Bogu. Kje vse pa lahko najdemo v Sloveniji tale red Salezijancev? Red Salezijancev najdemo pač skoraj po vseh škofijah v Sloveniji. Glavni sedež je vsem znan, Marija Pomočnica na Rakovnikov v Ljubljani. Tam je sedež naše, ko pravimo, inšpektorije, sedež naše slovenske družbe svetega Cirila in Metoda. Potem pa še kot Salezijanci duhovniki opravljamo poslanstvo na župnijah in druga poslanstva. Ne tukaj omenim samo nekatere. Tu je ena glavnih ali pa nekako zelo pomembnih nalog, ki opravljamo, to je salve, to je založbo in trgovina z verskimi stvarmi, ki skušamo tudi s tiskom nekako približati z današnjemu svetu cerkev in Božjo besedo. Potem so tukaj še razni zavodi, Skala, Marijanum, ki skušajo predvsem pomagati mladim pri tem življenju. Potem je tukaj še Veržej, Marjanišče, ker tudi nekako skušajo da poudariti ta verski, če lahko to rečem, verski turizem, da skušajo povabiti ljudi kot na počitek, na oddih in nuditi tudi duhovno oporo. Potem so pa še razne druge, pač bolj postojanke, naj bo to Cerknica, ki je župnija, Salezijanski mladinski center, tukaj je Sevnica, Salezijanski mladinski center, Celje, Salezijanski mladinski center in župnija, pa tudi tukaj je pomoč mladim pri učenju. Potem so pa še župnije, kot so Kodeljevo, Ik, Želimlje, no, tukaj sem skoraj pozabil, srednjoversko šolo v Želimljem, ki jo vodijo Salezijanci, zelo pomembna stvar v našem salezijanskem prostoru, po našem salezijanskem življenju, na katero smo tudi zelo ponosni, se zelo lepo dela in vzgaja mlade. Potem so še župnije Šentrupert, potem je še dol na obali Ankaran škofije, potem je Maribor, kjer je mladin, ne bi tudi postal mladinski center in cerkev svetega Janeza Boska,
Radenci, Kapela, večer so že omenil. Tu smo nekako Salzijanci, ker poskušamo po svojih očeh delati za mlade in pomagati krajevni cerkvi, krajevnim škofom. Res Bogu hvala za to poslanstvo, za to delo. Jaz bi pa še naše gledalce daje pot po tipu vabil na krščanski stežnik RKC, kjer smo tudi gostili hčere Marije Pomočnice in tole oddajo tudi toplo priporočam. Kako vi vidite, gospod župnik, slovensko družino? Slovensko družino povidim v povezanosti skupaj z drugimi, to je skupaj s župnijo, skupaj s cerkvijo, skupaj s farani. Zdi se mi, da je smrt za družino, če se zapre sama vase, če sama skuša reševati probleme. Če se pa ta družina poveže z župnijo, s ljudmi v župniji, če tudi sama nekaj prostega časa žrtvuje za župnijo, da svoje otroke nekako vzgaja pa uči, da je to župnija skupni prostor, za katerega moramo vsi skrbeti, da bo to duhovno in materialno, potem je tukaj veliko problemov rešenih, ker tukaj se potem ljudje srečujejo med seboj, se med seboj bogatijo s pogovorom, se bogatijo med sebojno molitvijo in predvsem s poznavanjem sebe in drugih. Ker ko se človek srečuje s drugimi, hitro spozna, da so tudi druge težave, da so tudi druge problemi in da so tudi druge lepi trenutki in tudi ti lepi trenutki so v vsaki družini in da se za vsak lep trenutek se treba potruditi nekaj žrtvovati. Zato vidim pač mesto slovenske družine v odprtosti do Boga, odprtosti do župnije, cerkve, do bližnjega. Če si bo slovenska družina znala in pa si nekako zmogla vzeti čas za obisk svete maše, za skupno molitev ob večerih, pred kosilom, po kosilu, ali se je znamenje križa, znamenje blagoslova, bo tudi ta slovenska družina nekako lažje preživela te viharne, te težke čase. Zato pač vidim slovensko družino v povezanosti v tej molitvi in obisku, kot rekel, maše. Mašo ne pojmujem jaz kot neko obveznost, nekar mora biti, ampak pravico, da se srečamo sami s seboj, da se srečamo z Bogom, da se srečamo z bližnjim. Najprej se srečamo sami s seboj, da nekako Bogu rečemo hvala za vse delo, ki smo ga preživeli v preteklem tednu, da se Bogu priporočimo za naprej, da nekako v tihoti premislimo, v molitvi premislimo, kaj nas čaka, kaj je še pred nami in kaj je bilo za nami. In če bo kaj narobe, rečemo Bogu oprosti, tudi bližnjemu srcu rečemo oprosti in se priporočimo za naprej. Župnija sveta maša nedeljska je tudi srečanje skupnosti, kjer skupaj molimo, skupaj Boga prosimo, skupaj se Bogu zahvaljujemo. Obenem pa je tudi to srečanje s farani, z ljudmi, s katerimi živimo, da se z njimi oče tudi po maši, pred mašo pogovorimo, se pozdravimo, se nasmehnemo, rečemo kakšno besedo in tako drug drugega obogatimo. Kaj bi pravzaprav dejali o naši mladini? Kako vam uspe povezati tole mladino, ki vsaj po pismih sodeč, kaj ti na želje gledalcev doje pot poti, sem danes gost v vaši župniji, kjer smo pričeli zelo lepo sveto mašo, z lepo molitvijo. Kako vam pravzaprav uspe povezati mlade? To ste kar tarnamo, ampak verjetno smo starejši, tisti, ki moramo biti vzor. Ja, mlade jaz mislim, da jih ne smemo obsojati, ne smemo jih kritizirati, moramo jih spremljati, moramo za njih moliti, moramo se za njih žrtvovati, skratka z njimi živeti. Mogoče sem pozabil omeniti že na začetku, da, kot smo že omenili, tukaj delamo Salezijanci, nisem tukaj sam, tukaj sta še dva kaplana, Jože Zabret in Boštjan Jamnik, ki nekako s temi mladimi bolj živita z njimi, da delita svoj čas in se za njih nekako bolj poklicana. Zato je tudi nekako glavni problem za mlade je, kako jih povezati, če imaš za njih čas, če se z njimi ukvarjaš, če se z njimi pogovarjaš, če z njimi delaš, je to veliko lažje. In tukaj imamo res, kar rekli, blagoslov ali pa dobro, da so tukaj ta dva Jože in Boštjan, ki si zameta veliko časa
za te mlade, da se z njimi pogovarjata, z njimi živita. Danes mladi, kot tudi prejšnja leta, tudi prejšnja obdobja, moče da je kakšen drugačen, specifičen način, pač rabijo nekoga, s katerim se bojo srečevali, s katerim se bojo lahko pogovorili, rabijo prostor, kjer se bodo srečevali, kjer bodo moče preživeli tisti svoj prosti čas v nekem naravnem ali pa kulturnem območju ali pa kulturnem dejanju. In to jim skušamo tukaj Sazijanci v Osevnici tudi nuditi. Bližal se konec oddaje Pot poti. Kaj bi na koncu našim gledalcem oddaje Pot poti po celotni Sloveniji, pa tudi tisti, ki nas spremljajo preko krščanskega strežnika RKC, preko interneta, položili na srce? Najprej želim vsem gledalcem te oddaje Božjega blagoslova, milosti in naj nekako v svojih težavah in križih iščejo pomoč pri Bogu, pri v skupni molitvi in da se bi nekako vsi znali vključiti vsak po svojih močeh v svojo župnijo, v delu župnije. Kajti župnija je sestavljena iz mnogih kamenčkov, je kot nek mozaik in če en kamenček manjka, ta mozaik je nepopoln, je izkrivljen. Zato se želim vam, da se bi potrudili, da bi ta mozaik bil v vaši župniji čim lepši. To da je tudi snimamo na god svetega Antona, priprošnika v stiski. Mnogi ljudje so se k njemu zatekali, obračali pomoč, tudi k njemu se obračate. Ne bo on vaš priprošnik pri Bogu. Vi se potrudite, da boste živeli po njegovem zgledu in da boste nekako tudi vi znali po svojih očeh prinašati Božji blagoslov drug drugemu. Jaz se vam zahvaljujem za pogovor in vam želim, vam kot vašim županom, vse dobro v bilo Božjega blagoslova. Ostanite še naprej tako dober, zgleden Jezusov duhovnik in spoštovani gledalke in gledalci, vas pa lepo pozdravljam iz Sevnice in vam pozdravljam s tistim starim krščanskim pozdravom. Hvala Jezus in Marija. Na veke, amen. Nikdo vidno išče me, nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me. To je Jezus rešenik, to je Jezus rešenik, to je rešenik, to je rešenik, to je Jezus rešenik. Mojem srcu biva on, mojem srcu biva on, srcu biva on, srcu biva on, mojem srcu biva on. Nikdo vidno išče me, nikdo vidno išče me, nikdo išče me, nikdo išče me, nikdo vidno išče me.